Hotel sam vprašati, kar mi je tako zelo ostalo spominu, je ta znižanje svojih pričakovanj. Ti imaš to teorijo, da tudi, ko ste se s Klemnom pogovarjala v podcastu, mislim, da si rekel prav, da je razlog nezadovoljstva, da so visoka pričakovanja, ne, ljudi. In v bistvu previsoka samozavest. Previsoka samozavest. In pa bi jaz tako rekel, ne, recimo, da imaš v življenju imaš neka pričakovanja, ali pa recimo neko samozavest, da lahko nekaj dosežeš, ampak si v tem nesrečen, a ne, ker tega ne dosegaš. Še, ja. Še, ja, recimo. In si pač ne zadovoljen. Tukaj imaš šestko drugače, ker to aha, mislim. Ja. No in potem meni se ta na svet spustiti pričakovanja, ne zdi se mi dobro, ali pa če ali lahko malo bolj razdelaš to idejo. Ker se mi zdi pa tako, da ti v bistvu se lahko odrečeš nečemu. Ok, z neko ekstremno pozicijo, ki je velja tako posprošeno, da so ambicije, so zadnje pribežališče neuspešnih. Okay. Tako, ja. Ok, v tem kontekstu. Mm. Okay. Jaz sem izhajal čisto iz biologije. Se pravi, kako naj svoje pričakovanje nekje realiziram in poprečje nekega rezultata je, da sem ali da nisem in je to nekje znotraj mojih zmogljivosti vsakokratnih in je to neko poprečno doživljanje, nič posebej. A ne? In če imam preveč negativnega feedbacka iz rezultatskega okolja, potem imam verjetno previsoka pričakovanja. Ja. A ne? Če imam pa v glavnem nizka ali pa preniska, imam pa v glavnem dobro, sem sicer dober, vendar je vprašanje, ali bom rezultiral, tukaj imaš ti ta dvom, ali bom toliko rezultiral, ker imam. A ne? Zopet, ne? Narobe obrnjen U. Oboje, se pravi, preniska pričakovanja, ali pa, ne, se pravi, moj psihični aparat služi temu, da jaz skočim prihodno, zrcalim zmogljivost svojega organizma, sem ga sposoben prenesti v neko prihodno problemsko situacijo, zato da jaz vem, a bom to zmogel ali ne bom zmogel. Tako da jaz mislim, da so to odgovor je v primernih pričakovanjih, je pa ta nagovor nas kot biti, se pravi, da te razpoložljivosti, nagovor zmogljivosti in tako dalje je previsok. Ne? In, se pravi, tak, zelo preprosti test je, če si poprečijo, je življenje tako, kot je, če zadovoljno ali pa se s tem sploh ne ukvarjaš, kar je najboljše, potem je to optimalno naravnano. Ne? Yeah. Skočiš prihodnost, priješ nazaj, delaš in to. Ne? To ne pomeni, da ne moreš biti olimpijski prvak, svetovni prvak in tako dalje. Pač skočiš, si v življenju nisem predstavljal, da bom državni prvak, da bom imel medalje, svetovni prvenstvo ali karkoli, pa si sebe naslikaval ali pa karkoli. Zato pač... Cool. Skočiš. Še ljubo odgovor. Ne. Ne čisto, daj izlušči, ker se mi zdi, da taka... Kako si prej rekel, ambicija je zadnje pribežališče neuspešnih. Pa v bistvu ambicije niso zaželjene. Da. Okay. Kaj pa je pa zaželjeno? Kaj je alternativa ambicijam za nekoga, ko se hoče rezultirati? Se pravi, da si želiš. Ne, če si želiš, pravim. Aha. Ni nujno, da si želiš. No, ampak, če... Pač delaš. Ja, to je za naše ciljno razmišljanje. Ja, težko, mogu bi še malo razmisliti o tem. Ambicija... Ta cilj je pravzaprav bolj področje medsebojnega sporazumevanja. Mhm. Kaj bolj kot notranjega sveta.
Če gremo na področje jadranja, ne, ti si lahko daš cilj, da boš prejadral ne vem, ja, neko, Jadransko morje, do Grčije ali karkoli. Je to cilj, je dobro, da ga imaš, ker drugače pač te ne boš prišel. Ne. Vendar v tem procesu imaš pa ti vrsto, če že govorimo o ciljih, jaz cilj razumem kot nekaj, kar ti napišeš. Mm-hmm. Ne. Vrsto, se pravi, razvojnih ciljev, to, kar poudarjamo, če je že potrebno, ker ta rezultatski cilj je v korporacijah. V razvojnih ciljev pravzaprav ni v korporacijah, pa so ful bolj pomembni. Če gremo recimo gledati individualni coaching, pa razvoj športnika, pa ne zanima to, kar rezultatski cilj, ker je to odvisno od, ne bom podgrdega beseda, toliko okoliščin od nasprotnikov in tako dalje. Mene zanima razvojni cilj, koliko si ti danes boljši, kot si bil včeraj. Ta razvojna razvojna perspektiva je ful bolj učinkovita tudi na koncu v smislu rezultatskega cilja. Ne? In potem imamo še vrsto, poleg teh imamo pa vrsto nekih trenažnih oziroma procesnih ciljev. Ne? Cilj ti je 10x dvigniti 100 kil. Ne? In teh procesnih ciljev je pa ogromno, ogromno. In ti, če greš, če ne, jadraš proti Grčiji, teh procesnih ciljev ogromno in teh situacijskih ciljev, rešitev, če že delaš ciljem. Vektorizacija motivacije, ne, je pa milijone in milijone, milijarde in milijarde. Ne? In se stvari, ti se poskuši priti nazaj in se tukaj v tej situaciji inteligentno obnašati pri jadranju, ne, veter taka, je tam plavalce, ono ali tisto, ne, če ti samo dirjaš proti cilju, boš zelo verjetno v taki kompleksni situaciji noš nikoli prišel do njega. Ne? In zdaj seveda, ali je to, da, stvari, to, ne, to je pač vedno je vprašanje, kako bi rekel, tako kot pri vseh zdravilih doziranja. Ne? Če pa preveč skačem v rezultatski cilj, če se preveč sanjarim, vizualiziram, kako bo fajn v Grčiji, ko bom prestavil in tako dalje, bom pa tukaj fejla, bom nekaj, ne, enega možakarja pač povozil, ki je šel plavati in bom imel, ne, nam nikoli tja prišel na dopa. Ne? Okay. In, tudi ko pomislim, se pravi, kako nekako, ko odraščamo pravzaprav, jaz mislim, da dobro, da čim več stvari spoznam, da so, ne, da so ljudje, ki se potem zapiči, res razišče, naštudira in tako dalje, to naštudiraš, potem greš meditacijo, to naštudiraš, potem, ne, se pravi, jaz sem bil tako zelo radoveden in zato pravzaprav vse počel. Potem je vprašanje, življenje je pa, kako to vse skupaj si zmontira, zato da je življenje čim bolj enostavno. Ja, jaz se strinjam. Jaz upam, da bomo sposobni za naslednji dialog s teboj, upam, da še prideš, biti malo bolj spicy, malo bolj challenging, tole okay, danes je bilo. Dobro. Kaj je upanje? Zadnji je pač teh neuspešnih. Želja neuspešnih. Želja neuspešnih. Ja, kaj ne rabiš upati.